socijalnih dela smo se mogli nekam odpraviti na tako imenovano prostovoljno delo na prakso in na seznamu v bistvu se je nahajala tudi slovenska filantropija in moja sošolka, ki je bila že sošolka v srednji šoli, si je želela delati na področju migracij in je rekla, če grem zraven in sem šel zraven in tako sem v bistvu prišel na slovensko filantropijo, to je bilo davnega leta 2001. V fantazijskem svetu se slovenska filantropija ne bi ukvarjala s to osnovno humanitarno pomočjo, ampak bi v bistvu bila družba že toliko solidarna samo po sebi, tako dobro razviti vsi sistemi, da je v bistvu slovenska filantropija lahko delala na teh bolj mehkih veščinah in zares skrbila samo za nek dodaten dvig kakovosti življenja ljudi v tem, da bi bile skupnosti dobro povezane. V tem se mi zdi, je največji čar filantropije, da v bistvu spodbudi določene ideje, ki so vredne res nekega razvoja in ki so potrebne. In v bistvu tudi moče ena zelo velika zahvala vsem prostovoljcem, ki so ravno tako kot mi verjeli v dobre ideje. Ja, ravno sedaj se tudi poslavljam slovenske filantropije, v bistvu s cmokom v grlu. Ja, bom izgubil dobre sodelavce in tisto okolje, kjer sem zares, kjer smo lahko skupaj ustvarjali dobre vizije. Upam, da bo se to zgodilo tudi v naslednji službi. Na nek način me ne skrbi, kako se bo filantropija razvijala naprej. Slovenska filantropija ima dobro zastavljene temelje in v bistvu bo vedno šla v pravi smeri.